Dobrodošli na novem videu in razgovoru o aktualnih izzivih. Sem Robi Lavin, mentor seminarjev in geomant, vodim zavod za celostni razvoj Anima Mundi za različne sektorje. Pomagamo pri reševanju krize in uvajamo nov holistični pristop. Končno je prišel čas, ko lahko delimo znanja in veščine za aktualne preobrazbe. Seveda smo to počeli že prej. Sam se ukvarjam z geomantijo, projekti, izobraževanji in svetovanji že 21. leto. Ampak v aktualnih razmerah je napočil čas, da pomagamo neposredno na drugačen način. Potrebno je delovati primerno, tudi preizkušeno in uživeto za stanje sedanjega dogajanja, tako da se resnično odzoveš, da komaj čakaš, da izpelješ izobraževanje in svetovanje konkretno za te razmere. Enako velja za udeležence. Ko prepoznaš priložnost, da vložiš vase nov razvoj in se odzoveš učljivo. Predstavljam vam priložnosti za nova učenja, ki so na voljo v tem času. Učenje pa ne pomeni, da se izobražujemo pasivno z podatki. Govorimo o odzivu na aktualne razmere, spremembo, ki se dejansko izvaja čim bolj ljubeče za svoj razvoj in tudi skupni. Živimo v času polnem presenečenj, preobratov in preobraz. Ključno je, kako se naravnavamo in delujemo. Prav to je tisti notranji instrument v nas samih, ki prevaja in zaigra na tok življenja. S tem tokom se velja oglaševati redno, da lahko učinkovito prevajamo preobrazbo skupaj s preobrazbo narave in zemlje. V obratnem primeru, če je ta naš notranji instrument zaprt in nedovzeten za življenjske energije, potem se ta zaprtost zrcali tudi navzven. Tendence so več kot očitne v vlečenju nase številnih motenj okolja. To se dogaja tudi nehote. Nobena noče biti neposredno tarča negativnosti aktualnih razmer. Razen prav tistih, ki se vdajo v obup. To je dobesedno polomija, saj se razvrednoti skrb zase in se spusti iz rok prevzemanje odgovornosti. Evolucija pomeni se razvijati. To pa vključuje značilne preobrazbe v odnosu do starega obdobja, ki odhaja, in do novega obdobja, ki trka na vrata našega doma in osebnega življenja. Koliko si lahko uresničiš želje in koliko si obremenjen s krizo? Koliko verjameš vase in koliko slediš negativnim trendom? Cel kup takih vprašanj se sprašuje slehernik, ko išče pravo pot, da ne zaide na stran poti. Vzeti si čas za razmislek, da ne skreneš, je ključno. Še posebej pri novih odločitvah. Aktualne razmere potrebujejo ukrepe za reševanje epidemije. Soočajo pa nas enako navznoter z vprašanji o smislu življenja, zdravju, delu, preživetju, vzrokih naravnih družbe in osebno. Prav sedanji čas, ko so turbulence na področju gospodarstva, ekonomije in delovnih mest, izziva veliko število ljudi in podjetij, v soočanju z nastalo situacijo. Porajajo se strahovi pred spremembo ali zagon novih pozitivnih priložnosti. Pričakovalo se je kar nekaj časa že, da se bo sistem, družba in mentaliteta ljudi soočil z novimi izzivi, kako se preživljati, kakšna delovna mesta bojo aktualna in kakšne oblike kreativnosti, kako skrbeti za duševno zdravje in kako biti v stiku z zemljo. Zelo pomembne so odločitve ob pravem času. Koronavirus je pravzaprav zunanji prožilec notranjih procesov. V tem času nastale krize koronavirusa se je povečala potreba po
holističnem svetovanju, ki ga izvajam do projektov, družin, podjetij in posameznikov. V nastali luknji dogajanja ljudje potrebujejo strateške povratne informacije, kako naprej. Predvsem take vrste, ki gleda iz duhovnega ozadja na navzočo blokado, do cilja konkretne spremembe. Izzivi, ki so pred nami, terjajo trezno, poglobljeno in širše razumevanje vzrokov in posledic, ter usmeritev za preobrate do življenja. Dinamika se je kar naenkrat spremenila in preobrnila v druge koordinate. Zahteva uglasitev in prehode v nove cikluse. Planetarne spremembe Zemlje, našega skupnega doma, se odvijajo na različnih ravneh. Kar se pogosto spregleda, je direktna soodvisnost med človekom, naravo in subtilnimi dimenzijami Zemlje. Vibriramo neprenehno povezano. Delo energijske diagnostike odpre širšo sliko nastale situacije v globljem razumevanju. Korona dogajanje bo imelo nadaljevanke v različnih verzijah. Realno smo že vzeli za dejstvo, da aktualna korona zgodba nima še tako hitro konca. Ima še plasti, ki rabijo pokazati ogledalo direktno v obraz. Tako se učimo. Odpornost in učinkovitost v teh časih je potrebno zavestno negovati in vzdrževati. Ne pride sama. Pridobivati je potrebno primerno kondicijo. To je eden od temeljnih naukov aktualne situacije. Učenje poskrbeti za svoje zdravje in tudi izvajanje postaja prednostna naloga. Lahko se sliši splošno, tudi ni. Dobro vemo, da so razmere odzemljene in povzročajo izzive, kako odpravljati domino efekt te vrste vse. Izobraževanje geometrije temeljijo na oceni stanja okolja in zasnovi rešitev za sedanji čas iz sporočil Zemlje. Seminar geomantija se posveča aktualni preobrazbi Zemlje in nas samih. Bistveno je aktiviranje novega pristopa v vseh potrebnih funkcijah, učenja, vadbe in prakse delovanja. Prepoznavati velja stanje v okolju in sebi enako. Učimo se o odločilnih preobratih, kateri so nam na voljo kot priložnost za osebno spremembo na poti skupne preobrazbe z naravo. Seminar geomantija uči soočanja na globalni in osebni ravni s programom holistične prakse v kombinaciji predavanj, vaj in osebnega coachinga. Program se izvaja na Zoom, vključene so dve delavnice v parku Škocjanske jame. Mentorsko vas spremljam in spodbujam skozi primerne faze od začetka do cilja programa. Seminar je za omejeno število udeležencev, prijave na info@geomantija.si. Pričnemo s prvim srečanjem na Zoom 4.4., torej 4. aprila. Rok za prijave je v tem mesecu marcu do zasedbe prostih mest. Na voljo je posvetovanje na vaša vprašanja v dogovoru. Program je namenjen aktualnim razmeram korona krize in splošne preobrazbe. Individualno svetovanje se izvaja preko Zoom srečevanj. Poglabljamo znanja o duhovnih zakonitostih sprememb, samozdravljenja in spopadanja z delovnimi izzivi. Postopno se usposabljanje integrira v uspešnost delovanja. To pomeni postati funkcionalen v svojem delu. Na osnovi dobrega počutja, duševno in telesno. Temelji seminarja so zasnovani z geomantijskim pristopom ozemljitve za Zemljo. Seminar se izvaja z omejenim številom udeležencev,
Mentorski pristop zagotavlja individualno obravnavo in reševanje problemov. Aktiviranje pozitivnih potencialov za uporabo v delu, odnosih in zdravju so dodana vrednost seminarja. Poleg izobraževanja vas seznanjam z analizo aktualnih razmer, v pomoč pri osveščanju o interakcijah z okoljem. Kombinacija predavanj, vaj in svetovanja daje rezultate za preobrazbo. Seminar je avtentično zasnovan za aktualni čas planetarnih sprememb leta 2021. Podporno okolje poglobljenega učenja je v skupinskem delu in izobraževanju mreža izmenjevanja izkušenj, zrcalo eden drugemu in dodatno dopolnjevanje v razvoju. Brez skupnega učenja je individualni pristop prikrajšen ogledala in širine sporočil iz drugih zornih kotov samospoznavanja. Seminar Geomantija 2021 usmerja težišče v program preobrazbe z Zemljo. Toliko kot je situacija v preobratih, toliko se poudarja preobrazba spremembe za naravo. Skupno učenje v skupnem podpornem okolju za Zemljo daje tisto sporočilo za izobraževanje skupine, ki je na skupnem imenovalcu razvojne naloge. Geomantijske vaje za Zemljo dajejo uglašenost poglobljenega odnosa do naravnih ritmov in stabilnosti. Osnova je srčni stik s svetom narave, družbe in planetarno zavestjo. Spomladi v tem letu se obetajo nove priložnosti za preobrazbo. Prebuja se nova zavest Zemlje, ki nam tako želi priti naproti v pomoč. Ko prevzemamo odgovornost in se podamo na pot spremembe načrtno, se začenjajo odpirati vse novi horizonti za naše izzive. Osnova je vzpostavitev novih temeljev za novo obdobje, ki že očitno kaže svoje znake in značilnosti.